Ja, pozdravljeni. Nadaljujemo pač tam, kjer smo po mojem včeraj nekako zaključili. Vsi ti, ki smo tudi že sodelovali v okrogli mizi. Včeraj smo premislek o tem, kdo je kritik, začeli vsaj sama anekdotično. Opazila sem, da so me nekateri narobe razumeli in zavili na stran pot interpretiranja. Če strnem poanto, če dan danes izobraženec zgodnje srednje generacije, kamor sodi zdravnik, ne ve za poklic kritika, prepozna pa kritiško držo človeka in se začudi, ali ta poklic obstaja, potem je to samo še eden od mnogih dokazov, da je ugled in pozicija kritika kot poklica omajena in ali modificirana, celo implementirana v druge poklice na polju književnosti. Prav to bom poskušala dokazati, obenem se ponovno vprašati na samem začetku, kdo je kritik, kdo je, kakor smo v smernicah za simpozij dobili navodila o vprašanju, kdo je pravi kritik. Žemejak, ki se mu bom posvetila, se je spraševal o smislu pisanja ocen beletristike, se je spraševal, če sploh še kdo to bere, želel je tudi prevetriti apatijo in se boril zoper splošni in osebni defetizem. Manj lahko sklepamo, da poklic kritika tudi mitiziramo. Prav slednje se mi odpira sploh ob včerajšnji debati in današnjem Moanisovem tudi zastavku. Torej, ko se sprašujemo, kdo vse je kritik in ali je kritik, pravi kritik, taki influencer. Ampak o tem bomo verjetno potem v okrogli mizi. Svoj referat sem najprej zastavila, kakor je v enih medijih najavljeno, kot pisanje kritike je etično dejanje ali moralna in estetska dolžnost kritike in se potem prevesilo preko študija gradiva in razmišljanja v samo vprašanje hibridizacije žanra in hibridizacije poklica. Torej, če grem na sam začetek, kako sem si zamislila to, kako sem si pri sebi odgovarjala, kdo je kritik, to vprašanje, kdo je pravi kritik. Pred ducatom let se je na podelitvi Stritarjeve nagrade za mladega kritika v prostorih Društva slovenskih pisateljev za hip naredila zagrobna tišina. Iz maloštevilnega občinstva je bilo nagrajenemu kritiškemu imenu zastavljeno vprašanje o Mitji Mejaku. Kdo je kritik? Še včeraj sem izvedela, da ne vemo, kdo je ta kritik. Pa mogoče posvetimo nekaj časa, dobršen del mojega referata ravno njemu. Za pledovitim analitičnim kritikom so poleg revijalnih objav kritik ostale 3 knjige. Mitja Mejak, živel med 1926 in 1975, je leta 1961 objavil književno kroniko, za katero je prejel nagrado Prešernovega sklada leta 1962. Od kritikov sta za njim nagrado prejela le še Vasja Predan za gledališko kritiko in leta 1985 Taras Kermauner, ki pa jo je zavrnil. Peter Polšek, kateremu se bom tudi obrnila oziroma mu posvetila, nagrade ni prejel. Ponuja se torej primerjalna analiza na podlagi knjižnih izdaj kritik. Prikazala bom število obravnavanih knjižnih del avtoric glede na vsa zajeta kritiško obravnavana dela v knjigih. Katera imena se ponavljajo in tako nakazujejo kritikovo preferenco. Analizo nekaj del, dolžina glede na relevantnost, obeseditev, vrednotenja in tako naprej. Ob analizi nekaj Mejakovih kritik, iz katerih je absolutno razvidno, da se je kritik jasno in odločno opredeljeval do tvorine, se zdi današnja skrb nad stanjem kritike kot žanra odraz nekega naravnega razvoja. Še sploh, če upoštevamo, da je nad stanjem kritike
tožil že leta 1986 Štefan Barbarič na mednarodnem simpoziju obdobja. Ali gre, glede na družbene spremembe, tehnološki razvoj, spremembe na področju medijev ter vlogo, pomen in ugled kritike in kritika oziroma kritičarke danes, za logično razvojno stopnjo, morda tudi metamorfozo, hibridizacijo žanra, poklica. To sem si približno zastavljala, ko sem potem poskušala prodirati globje v ta premislek. Na podlagi obravnave Mejakove književne kronike 1 in 2 ter Kolškove Lepe tečajke sem se odločila preveriti hipotezo, da je kritika v 60-ih še uredniško usmerjala in svetovala avtorju, od 90-ih pa, tako sem mislila, bolj ocenjuje, vrednoti, tudi interpretira, predvsem s poudarkom na zadnjem današnjem času, torej na neki interpretaciji in po drugi strani nekem kritičnem, torej metakritiki, ko govorimo o tem, da manjka pravzaprav vrednostnih sodb in da je zgolj interpretacija, pa vendarle je ta interpretacija kot sodobna literarna interpretacija na podlagi uporabe metodologij in ali teorij, na primer afektivne hermeneutike, gender, queer teorije, ekokritike, ekofeminizma, kamor pogosto pač se predstavlja obravnava poezije, današnje poezije in naj že zdaj uvodoma povem, da na vse, kar se nanašam, je res pretežno za kritiko poezije, torej ne nasplošno, ne govorim. Torej tudi, čeprav je Mejak celostno, je čisto vse, celo področje, celo beletristiko obravnaval, se bom jaz res večinoma fokusirala na poezijo. Kdo je kritik Mejak? Mejak je leta 1926 torej se rodil, potem začel najprej kot pesnik in deloval kot kritik, kar je spet zelo značilno za profil današnjega kritika, ker je potem se posvetil daljši formi, eseju, postal urednik in prireditelj literarnih del za radijski in televizijski medij, in je kot pomembno domače kritiško ime, morda bolj poznan nekaterim slovenistom. Njegovo delo je evalviral Franc Zadravec, v njegovem pisanju je pisal Ciril Zlobec, Mejakov uredniški kolega na Sodobnosti. Zapisal je, da je Mejak, citiram, zavestno postavil meje sam, ker se ni mogel ne hotel izneveriti načelu, da je pisanje, tudi pisanje kritike, etično dejanje. To je Ciril Zlobec napisal v Sodobnosti leta 1963, oziroma 1978, se opravičujem, 1978, ko je pisal portret o Mitji Mejaku, in sicer 3 leta po njegovi smrti, ko so izšli postumno njegovi eseji. To je 3. knjiga, taka, ki je za današnjo, za to obravnavo pomembna. Ob 20. obletnici Mejakove prezgodnje smrti je France Vurnik, ki je zbral Mejakove kritične eseje in jih izdal pod naslovom Portreti, leta 1995 opozoril na moralno in estetsko dolžnost kritike, ki jo je opažal pri Mejaku, ki je očitno za nekatere avtorje, ki so ga poznali, bila zelo pomembna lastnost Mejaka kot kritika, kot premišljevalca in kot esejista. Za tem plodovitim analitičnim kritikom, ki se je v času socialnega realizma branil, predvsem je branil literaturo kot entiteto pred nekim schematizmom in estetsko neizčiščenostjo, ter ki je tenkovestno analiziral in razmejeval vrednost in novost v danes sicer razumljenih klasikih, tedaj pa avtorje, ki so se nekako zvrščali v 3 struje, torej ob
tradicionalizmu tudi modernistične in avantgardistične avtorje poezije, kot na primer Zajca, Strnišo, Tauferja in Šalamuna. In recimo zelo zanimivo se mi zdi, da je Kos v pregledu slovenske književnosti nekako omenil, češ da je Nejaka preveč zasukalo v tradicionalizem. Hkrati se mi zdi pa zanimivo, da za časa svojega življenja piše takoj ob izidu Šalamunovega Pokra, o njem kot o nečem, ki je, mislim, zdaj tako, če povzemam, mislim, nekako genialno, oziroma je takoj prepoznal težo in kljub temu, da je konec koncev daleč stran od nekega tradicionalizma. Ne? Tako da mislim, da je verjetno ta nabor njegov bil res širok, da je presojal vsakošnje tudi tisto delo, ki torej po tem po kritiškem kriteriju, mislim, po estetskem kriteriju in zelo strokovno, ne glede na to, ali mu je bilo čisto blizu njemu osebno kot človeku ali ne. In to se mi zdi, da je bilo tisto, kar so mu zelo, mislim, kar so zelo cenili pri njem, če prav razbiram. Torej, je pa torej, pri Mejaku zanimivo to, da je poleg teh številnih revijalnih objav, ker on je, to se pravi, začel v sredini 50-ih in potem to pač počel na nek način dobri 2 desetletji, je pa v njej zelo omahoval in potem pač prišel v ta širši esejistični slog, ravno zato, ker se je različnim antagonizmom začel ali pa želel upirati, oziroma prišel je v esej kot to, da je, kar je že prej recimo Moanis rekel, da obravnavaš dele avtorjev, ki so ti blizu, ki jih podpiraš in posledično potem lahko poglobljeno in več njih pišeš, in to je bilo tudi velikokrat v obliki ali spremnih besed, ali pa spremnih besed ob izboru določenih revijalno objavljenih avtorjev. Torej, poleg postumno izdanih kritičnih esejev Portreti je Mejak objavil 2 izbora kritik, in sicer Književno kroniko leta 1961, za katero, kot sem rekla, je prejel kot prvi in prvo leto je bila podeljena nagrada Prešernovega sklada leta 1962, ter potem je izdal Književno kroniko, ki zajema pa ocene kronike, kot imam reče, od leta 1962 do leta 1965. Tako da ponuja se res ena taka zanimiv pregled, kaj je on vse zajel v te kronike in kako so se mu nekatera določena imena ponavljale in kako je morebiti to kazalo na neko preferenco avtorjev, ker seveda kritik je vendarle samo človek. Glede na to, da se zadnje čase pa ta zaskrbljenost ob vprašanju, kako je z literarno kritiko stopnjuje, se mi zdi, da je zelo zanimivo in na mestu pogledati nazaj, da vidimo malo v zgodovino. Jaz sama nisem drugače tako pristašica nekih nastopov z nekim zgodovinskim prikazom, ampak tu se mi je zdelo čisto na mestu in zanimivo se mi je zdelo tudi to, da se je pač znotraj kritiškega simpozija pač predstavi kritika, ki je konec koncev dobil najvišjo možno nagrado v državi, pa ga res ne poznamo. Recimo, on je med drugim prvi pripravil zbor Balantičeve poezije s spremnim esejem, tako da, ne vem, se mi zdi to kar zanimivo. No, in zdaj, če se predstavim za hipec k nagradam, ker to me je recimo vodilo, ko sem šla, kdo je kritik, kdo je pravi kritik. Sem rekla, no, zunanja reputacija, to pravi nek ugled v družbi, gotovo marsikdo da na to, kaj in kdo je nagrajen. Danes je to sicer pomaknjeno, to, kdo je medijsko prisoten, o tem bomo verjetno potem na debati, ki se razširja v ta mitizacijo poklica.
No, če zdaj izhajamo iz tega seznama Prešernovih nagrad in nagrad Prešernovega sklada, lahko sklepamo, da se pomen umetnostne kritike od 60 let prejšnjega stoletja manjša. Mitja Mejark je torej prvi dobil in ta njegova kronika je obsegala 52 ocen knjig. Potem je nagrado Prešernovega sklada torej dobil Predan, kot sem omenila, in sicer za knjigo Kritik esejev od premiere do premiere. Potem Mala Prešernova za kritiko in esejistiko je bila podeljena še literarnemu zgodovinarju in pisatelju Tarasu Kermaunerju za knjigo Sreča in gnus leta 1985, ki pa jo je zavrnil. In to se mi spet zdaj citiram, s katerimi besedami je zavrnil. Spet se mi zdi, da odgovarja ta mogoče argument njegov, pravzaprav na to, kdo je kritik, kdo je pravi kritik. In sicer, nagrad ne maram, so znak fevdalne družbene miselnosti. Če boš priden, boš nagrajen, če poreden, tepen. Nagrada človeka ponižuje. Konec citata, to je bila misel Tarasa Kermaunerja, živel med 1930 in 2008. Zdaj pa preidem na primer Petra Kolška od 1951 do 2019. On pa je bil nagrajen le z nagrado Čuvaj oziroma Watchdog Društva novinarjev Slovenije in sicer leta 2014 za življenjski prispevek k razvoju slovenskega novinarstva. Še bolj zgovoren je pregled seznama Prešernovih nagrad. Za literarno-zgodovinsko in esejistično delo so nagrade prejeli le v desetletju med letoma 1958 in 1969. Leta 1971 jo prejme Janko Lavrin za življenjsko delo in posredovanje slovenskega slovstva v tujini, torej za prevajanje, kar pa presega naš obravnavani okvir. Zato se na hitro sprehodim samo ali pa vam naštejem, kako so nagrade bile podeljene. 1958 za književnost in družba jo je prejel Boris Ziher. Leta 1966 Josip Vidmar za knjigo Misli. Za pesniško, esejistično, literarno-zgodovinsko delo jo je leta 1968 prejel Janko Glazer. In leta 1969 za življenjsko delo na področju literarne umetnosti France Koblar. No, zdaj bi se pa, tako kako sem napovedala, želela sprehoditi po tem, kako je kritik, esejist, urednik, tudi novinar in prirejevalec literarnih, radijskih in televizijskih medij. Zelo zanimivo, kako se skozi učimo okoli istih stvari, ker govorimo letos ravno o filmski kritiki. Torej, dramatizacijam se je posvetil Cvetje v jeseni, Cankarjevega, Polikarpa, Kosmačevega, Tantadruja. Torej, če se zdaj osredotočimo samo na njegovo kritično misel, potem je bilo zanimivo, da je tej prvi knjigi, ki je obravnavala, išla 61 in je do tega leta zajela njegove ocene, je bilo vseh kritik 52. Knjig soavtoric je bilo 8, to je 15,38%. Zdaj, to se mi je zdelo na nek način zanimiv pač nek podatek, sem pa se potem sprehodila, o kom je pisal, če nam zveni kaj znano. Pisal je o Mini Malenšek Ponič, o Marički Žnideršič, potem Eli Peroci, Mini Malenšek, Kati Špur, Miri Miheličevi, Mimi Malenšek. In potem, ko pogledamo, kako so se pač kako se je ponovilo število, bi lahko rekli, da se je, da je imel Mini Malenšek in Miro Mihelič v nekih letih seveda najbolj, in tudi zdaj, ko ta imena nam res odzvanjajo. Je pa zanimivo to, da moram poudariti, če zelo na kratko strnem. Mejark je Miro Mihelič zelo pohvalno in so pač na splošno, moramo reči, res
pozitivno ocenil. Pri Malenškovi je bil zdržan in je vedno vsaki kritiki zapisal, kje vidi spodrsljaje ali pa kaj je pomanjkljivo. Se je pa lahko zelo neposredno lotil, kot je bilo primer, mislim, da dva študenta, Katja Špur, ki je pravzaprav se spraševal o tem, kako je šlo skozi uredniško sito. Skratka, zanimivo se mi je zdelo, da je veliko krat polemiziral potem tudi z uredniki, ne samo z avtorji. Avtorjem je dal neko, bom rekla, oceno ali pa mogoče poduh oziroma pač neke smernice ali pa njegovo kritiško strokovno presojo, ni pa zanemaril vse v procesu nastanka dela. To se mi je zdelo tako tudi ena izmed zanimivih stvari. Mislim, da me že... ne, imamo še 10 minut. Potem, še to, izhajale so te kritike v Mladinski reviji, v Novih obzorjih, naših razgledih, ljudski pravici in seveda v naši sodobnosti, predhodnici sodobnosti in večinoma tudi potem tam, ker je tam bil tudi, kasneje bil tam tudi urednik, ko se je predal uredniškemu delu. Teh 50 ocen obravnava 35 sodobnih slovenskih pesnikov in pisateljev in vedno vsako knjigo uredi kronološko. Pravi, da ne želi posploševati nekih kritiških zaključkov in da je to zato kronika in da med zadržki, da nekih knjig ni obravnaval, je pri njem bilo časovni razlog, pomanjkanje časa, preobremenjenost in pa, ker menda tako so poročali drugi, da je tudi do jutranjih ur ne samo Kolšek, da je tudi Mejak dolgo noč pisal v vsem delu in res produciral ogromno kritik v teh 20 letih. Kot glavni zadržek je pa poudaril osebno prijateljstvo. Potem v naslednji knjigi, v tej književni kroniki, ki pa poteka od 62 do 65, torej v 3 letih, se odloči tako, da porazdeli. V prvem letu ima 46 avtorjev, od tega je avtoric 9, kar je skoraj 20%, 19,56%. Zdaj vam samo naštejem te avtorice, čisto zato, ker smo včeraj vseeno poudarili, da mogoče pa vendarle prihaja do nekih sprememb. Torej, Manica Lobnik, Vida Taufer, Gitica Jakopin, Milka Kovič, Mira Mihelič, Branka Jurca, še enkrat Branka Jurca, Nada Matičič in Nada Gaborovič. Potem leta 63 je odstotek 20, avtoric je 8, vseh del, torej skupno vseh avtorjev pa 40. Spet, če izpostavim te avtorice, Branka Jurca, Elza Budov, Marlenka Humek-Pehani, Gitica Jakopin, Breda Smolnikar, Mira Mihelič, Marta Grom, Stanka Vilhar. Potem leta 64 je 26, že upada število, tudi to je pomembno in to so opozorili tudi ti, ki so pisali neke spomine na njega, da je zgubljal ta entuziazem, to, kar se mi zdi tudi spet vedno se spet ponavlja, tudi ta zgodba. 26 knjig, od tega 7 avtoric in skoraj 27%. To je res leto, ko je bil pribitek tako visok, da ga ne dosegajo knjižni zbori, kritik ga ne presegajo. V tem, če delamo eno statistiko in kvote avtoric. Imena, ki so 64. zvrstje, so Ela Peroci, Mirjam Steiner, Marija Vogrič, Svetlana Makarovič, Marija Gorše, Mimi Malenšek in Mira Mihelič. Potem leta 65 pademo že na 25 avtoric, od tega 25 obravnavanih knjig, od tega 5 avtoric, torej 20%, in obravnava Kristino Brenkovo, Miro Mihelič, Ado Škerer, Obledeli pasteli, Nado Gaborovič in Miro Mihelič. Torej, Mejak je večkrat obravnaval več, ženski v nekem obdobju in to so recimo Mimi Malenšek 3-krat, Miro Mihelič 7-krat, Branko Jurca 3-krat, Elo Peroci 2-krat.
Potem pa, ko gremo na izbore, oziroma na to, kako je pa uredniško delo opravil drug, France Burnik, ki ga je nadvse cenil in izpostavil kot kritika morda celo pomembnejšega od Vidmarja samega, pravi, da to zato, ker je kot prvič zato, ker je 20 let intenzivno recenziral, torej obdobje vsaj enkrat daljše kot pri Vidmarju, ker literarne kritike so za 1 desetletje, in pa tudi zato, ker je nenehno izpričeval ta boj kritika med nekim malodušjem in pa vztrajanjem v tem poklicu. No, ampak ko je Burnik leta 1977 izdal njegove portrete, je med 25 avtorji pač ostala številka na 25 avtorjev. Gre pač za te knjige za literarne eseje, ki sem jih že prej imenovala naslovljene kot portrete, ki nastajali so res v dolgem časovnem obdobju, predvsem v drugi polovici Mejakovega dela. Tam je on prešel to iz analitično-kritičnega dela v esejistično pisanje. In ja, recimo ena taka stvar, da zelo so cenili pri njem to celovito, odprto in hkrati pač neka enotna nazorska in estetska stališča, ki so se zaznala, ko si bral vsa dela, ni delal teh prehudih posploševanj. Hkrati pa je urejal dela tistih avtorjev in analitične eseje je pisal o tistih delih, ki so nekako utemeljevali in potrjujejo neko tako humanistično poslanstvo besedne umetnosti, tudi v tem času, v katerem se je literarna ustvarjalnost odmaknila od svojega temeljnega poslanstva v smislu idejno-estetskega bogatenja in humanističnega osveščanja, tako pač je ocenil to njegovo esejistično delo Burnik in tudi, da je do literarnih tvorcev postavljal izoblikovane zahteve po nekem živem, organskem soglasju med literarno tematiko, njeno individualno in družbeno pomembnost ter tudi njeno estetsko pojavnostjo. Zato je tudi vedno Mejak poudarjal, da se bori proti skematizaciji oziroma da ima dve stvari, ki jih išče oziroma ki jih zasleduje, in ena je skematizacija in druga je estetska neizčiščenost. Zdaj, če pa še v zadnjih 5 minutah se posvetim pa še čisto na hitro Polšku. Polšek nam je vsem bolj poznan, zato ker smo ga brali, ker je konec koncev Toma Domejak je umrl mlad, pa Barbarič takrat, ko je omenil to na simpoziju obdobja, je tudi izpostavil cel članek o Herbertu Grünu, ki je umrl 39-letni star kritik. Tako da to so neke take usode kritikov, da očitno imajo, krajšo življenjsko dobo, ali kaj ne rečem. No, ampak zdaj, da se posvetim Polšku. Lepa Točajka vključuje 93 pesniških kritik, od tega je 12 kritik so napisale, 12 kritik knjig so napisale ženske, odstotek je neprimerljivo slabši, kot če primerjamo prej Mejaka, to je slabe 13%, ampak ta podatek se mi ne zdi toliko pomemben, koliko se mi zdi pri Polšku za to predstavitev na kratko časovno, se mi zdi predvsem pomembno to, kaj vse je on tako razmišljal ob tem, ko je izdal ta, zbrana kritiška dela. Večino teh kritik je napisal v književnih listih. In je poudaril, da to gre res za formo, ki je pač recenzentski izvod, torej ima vsaka kritika imela določeno dolžino, kar pri Mejaku ni bilo, ker je imel pač to svobodo, da je lahko spreminjal. In ko sem se sprehodila v tem, kaj vse je on obravnaval, se mi je zdelo pravzaprav zanimivo, da je izstopila recimo Minka Korenčan, pesnica,
katere literarni opus je po moje natančno dobro poznal in pisal in razmišljal o dveh njenih knjigah. Nam pa ni tako neki v splošni zavesti, to se mi pač zdi, no. In gre za deli Drugačna svetloba in Glasi iz daljav. Drugače je pisal pa še Mili Kačič, torej prepustil ta izbor Taji Kramberger, Cvetki Lipuš, Svetlani Makarovič, Neži Maurer, Vidimo Krim Power, Tatjani Soldo, Maji Vidmar, Ifigenij Zagoričnik, dvakrat. To se pravi, dve je imel dvakrat, od tega je Minka Korenčan in pa Ifigenija Zagoričnik. No, potem sem jaz sicer za moje potrebe, in to boste lahko prebrali, ko bo članek objavljen, naredila še nek statistični pregled, ki sem ga včeraj tudi že omenila, me je čisto zanimalo tako, kaj pa drugi z iste zbirke pri založbi literatura, v zbirki za esejistiko in kritiške nabore in tako naprej. In sem pregledala potem še Alojzija Zupan Sosič, pa Vaneso Matajc, pa Matevža Kosa, pa Urbana Volka. No, ampak zdaj bomo to izpustili, ker je že včeraj nekaj to o tem tekla beseda. In še mogoče nekaj, kako zdaj približno se je sprehajal Kolšek in kaj je gledal tega leta, ko je izdal Lepo Točajko. Torej, kritike je on nabral med letom 87 in letom 99. In je zelo poudaril kategorijo užitka. Da on, ko piše, je zelo pomembna ta kategorija užitka in da, če tega ni, da potem pravzaprav sploh, da si pač kritiške kriterije lahko si te predstavlja, ampak da jih zelo težko posvoji. Zanimivo se je pa zdelo, da potem, to je bil, ko je pa vse skupaj izbral pa pregledal, pa tudi cel opus pregledal, je pa ugotovil, ko je bral za nazaj te svoje tekste, da pravzaprav ta kritika užitka, mislim, ta kriterij užitka, v pisanju kritike, da pravzaprav je kdaj izpadal, se je samo korigiral na nek način, sicer tudi na podlagi tega, da je bila Nočna ura in da je eni noči ta knjiga prebrana. Gre za to, da to je knjiga, za vse, ki bila ne veste, Lepa Točajka zauzema 93 kritik pesniških zbirk, torej pesniška na slovenskem, in je pač povedal, da gre za to, da se lahko komu zgodi tudi ta nek impresionizem, to nekaj, kar človeka pač nekaj prevzame, in da mogoče tudi zaradi tega, ki je mistil ali pa napisal, ali pa tako kakor je napisal. Torej, lik kritika bi rekla, da je iz njegovih teh samorefleksivnih besed že bolj človeški, to se pravi, da si poda tudi neko svojo zmotljivost in poudari, da če je Levstik pač 200 let nazaj vzkliknil Bog naj živi kritiko, da se je kritika sigurno razbohotila, da je zelo dobro obrodila in da je pravzaprav umanjka neka normativnost sod, kakor on pravi, ampak da po drugi strani je to bilo še v 70-ih in 80-ih, kar seveda ustreza temu zelo strokovnemu tudi, mislim, diskurzu, ki je bil, tudi v stroki je bil takrat zelo tak zagoneten diskurs in mislim, da se to pozna tudi v literarni kritiki, kakor je on izpostavil, medtem ko potem je pa za kasneje pa zaznal to neko splošno, neke take oblike splošnih sodb in da bi izpostavil revijo Literatura kot center literarno-kritiškega mišljenja in seveda ob vseh in poplavi kritikov, dva kritika in sicer Matevža Kosa in Vaneso Matajc. Torej, misel o kritiki zaključi kritično, kar je za metakritiko se seveda tudi spodobi in sicer, da je literarno ustvarjanje in ta literarna kritika 90-ih, da niste bila med sabo v nekem tvornem razmerju, da je kritiško pisanje v teh 200 letih se je tako zelo pač razbohotilo
in da je ta elokventnost posledica umanjkanja naslombe na neko teoretsko izhodišče in je pravzaprav na nek način nakazal to, da umanjka tisto, kar če zdaj skrajšam, zdaj pa mislim, da sem že prekoračila svoj čas, da je nakazal to, kar se nam dogaja, to, ko pravimo, da zaznavamo in kako recimo Alojzija Zupan Sosič pravi, da se vse bolj prehaja v interpretacijo oziroma drugače povedano, da je opažanje raziskovalcev teorij književnosti tako, da v prvi polovici 20. stoletja prevlada analitično-znanstvena težnja, v drugi polovici pa se s pojavom poststrukturalizma začne ta vpliv interpretativno-himenevtičnih teženj in pač, če potem nekako tako strnemo, bi lahko rekli, če je 20. stoletje čas neke teorije, je 21. čas interpretacije, no in predvsem interpretacija se mi zdi, da je polje, kamor se mora biti žanr kritike tudi pomika in modificira v eno izmed teh možnosti. Zdaj tu ne govorim za neko kratko interpretacijo, ampak tako poglobljeno interpretacijo v obliki, ki jo pač izvajajo tudi na znanstvenih simpozijih literarni zgodovinarji, med drugim tudi Alojzija Zupan Sosič. In to so pač metode, ki nekako pokažejo, da se z naslombo na bodisi ekokritiko, queer teorijo in najrazličnejše naslombe, da dajo pravzaprav način, kako poglobljeno stopati v tekst in nasloniti na neko teorijo in tako pač prikazati razumevanje teksta, kar pač seveda samo z nekim branjem popolnoma brez ali pa z umanjkanjem te naslombe, na katero mogoče sugerirajo tudi pesniški avtorji sami v zadnjem času, pač ne bi bilo mogoče. In tu se mi zdi, da ta moj nastavek, ki se mi je zazdel v začetku in ko sem šla potem raziskovati, da mogoče res kaže v to smer. Tisto, kar sem pa uvodoma zastavila in se ni izkazalo za resnično, pa je to, da se je vloga kritika zelo spremenila oziroma da je pač ovrednotenje manjkalo ali pa da je še bilo nekako v 90-ih in potem, ko sem veliko teh, ko sem se Kolška prebrala in njegovo razmišljanje, glede na to, da je to bil en tak kritik enega obdobja zelo pomemben, se mi zdi, da je vendarle pomembno to opažanje umanjkanja. In potem se mi zdi, da ko smo letos dobili za ta simpozij spet nastavek o tem, kdo je kritik, kdo je pravi kritik, se mi zdi, da je, če vse skupaj en tak zgodovinski pregled naredimo, pregledamo, vidimo, da se na nek način nenehno to spreminja in da je to kot nek tak razvoj, da skozi se tarna in skozi se na nek način želi nekaj, kar pravzaprav sploh ne kdaj, razen v Vidmarju mogoče je obstajalo. In je ta normativnost pač itak nek izmikajoči magnetek, na katerega si mogoče želi ali pa krepeni kritik potem, da bi se oprl za to, da bi sam pri sebi bolj osmislil svoje delo in pisanje, zato ker morda se zaveda, in zdaj se vrnemo čisti sami začetek, da je poklic kritika po moje razvrednoten in resnično tudi zlorabljen in da je poklic kritika v smislu zlorabljen na ta način, da je infiltriran v druge poklice in se realizira znotraj nekega mehanizma delovanja v literarnem polju na ta način,
da so zelo vzročno posledične povezave od revijalne objave, javnega nastopa do nastanka izdaje knjižnega dela in potem posledično recenziranega, če upoštevamo, da vse to, kar sem naštela, je sofinansirano z Jakovo pomočjo, torej državno pomočjo in ima torej neke zgledne normalne honorarje. In če enačimo, kar seveda verjetno ni težko, da je finančni kapital enako moč. Hvala lepa.